No in zdaj se začenja naš pravi prenos iz dvorane Tivoli, opremljen tudi z eurovizijsko špico. Torej tretji krog Evropske lige, C skupina, Smelt Olimpija, Barcelona, evropski podprvak. To so Španci, Katalonci, ki vodijo tudi po šestih kolih španskega prvenstva, na vrhu Barcelona, Madridski Real in Manresa s petimi zmagami in po enim porazom. V zadnjem šestem kolu španskega prvenstva je Barcelona dobila pri zadnji Mursiji in tu je začetna peterka Barcelone, Jofresa playmaker, potem Fernandez, drugi branilec, na krilu slejko prej Karnišovas, centra pa Rivas in Fetisov. To so še ostali košarkari Barcelone z visokim Dueñasom, 2,18 m, obetaven košarkar. Fetisova bo zanimivo opazovati tudi zaradi tega, ker je na zadnji tekmi španskega prvenstva odlično zadeval z razdalje za 3 točke, kar spetkrat je bil uspešen od 7 poskusov. Tukaj lahko vidimo domačo ekipo, prva peterka, kolega trener je rekel, v tej prvi peterki Olimpije igrata dva Gorenca, dva Američana in Dalmatine, če se lahko malo pošalimo, in pa menjave, to se pravi rezervna kot Olimpije. Na teh mednarodnih tekmovanjih, ko smo že nekakrat omenili, le 10 igralcev. In pa za razliko od katalonske ekipe Barcelone, v Smeltu Olimpiji le 4 igralci, ki so lansko tekmovalno sezono nastopali za domače. To so Jaka Danev, Duša Hautno, Marko Tušek in Marko Milič. Vsi ostali so prišli na novo. Dva Američana in pa, bi rekel, 4 slovenskih klubov. Zmago Sagadin in drugi trener Tomo Makorič, oziroma njegov pomočnik. Ne vem, kakšno je zadnje izrazoslovje v košarki, pomočnik trenerja ali drugi trener. Kot je v tej mednarodni terminologiji assistant coach, te bi lahko rekli pomočnik trenerja, čeprav pa je seveda Tomo Makorič vrhunski trener, ki se je lansko leto dokazal in uveljavil pri Interjerju. Če se spomnite, Interjer je načel Olimpijo, seveda na koncu je bila Olimpija premočna s trenerjem Žarkom Đurišićem. Če nadaljujem tisto misel o teh igralcih iz slovenskih klubov, dva sta bila igralca Olimpije pred leti, to sta bila Vlado Stepanija, ki je igral leto tudi za Slovana in pa Mario Kraljević, lahko ste opazili, izjemno je napredoval, kot pravijo nekateri starejši in pa seveda tudi mlajši treneri, treba je biti potrpežljiv z visokimi igralci. Leto, dve ne pomenita, ne vem kako, vendar v tisti fazi, ko velikan, če rečem, lahko dozori, potem se seveda, če je res pravi. Fibin delegat prihaja iz Grčije, sodnika pa sta iz Madžarske in Belgije. Torej dvorana Tivoli je razprodana. Prepričan sem, da bo tako še nekajkrat v tej sezoni kapetan Smelta Olimpije, neuničljivi Dušan Hauptmann. Bolje je pripravljen na to sezono, kot je bil na lansko, tudi izgubil je nekaj kilogramov. Prav mladeniško je deloval proti nemškemu prvaku Bayerju prejšnji teden, ko je zadel tudi nekaj trojk. Bil za delček sekunde hitrejši, za nekaj centimetrov višji pri metu kot v lanski sezoni. To je visoki Dueñas, eden od košarkarjev, za katerega so prepričani v Italiji, da je lahko eno od presenečen te sezone. Roberto Dueñas, potem Marko Milič, Ruslan Bojdakov, Predrag Drobnjak, Haris Brkić in Doron Šefer. To je šesterica igralcev, o katerih menijo, da lahko postanejo nova opazna imena evropske košarkarske smetane že v tej sezoni. Marko Milič, pravijo Olimpija Ljubljana, Il Ragazzo Volante, torej leteči slovenski fant, nima še tako dobrega meta z razdalje. Ta met bo slejko prej prepustil Darrenu Henryju. No in tu vidimo slovenskega predsednika in pa predsednika košarkarskega kluba Smelt Olimpije. Milan Kučan in pa Jože Mermal sta bila v Kramljanju pred to tekmo.
nadaljujem misel, ki jo Janez izrekel pred nekaj sekundami. Duša Kaufmann, dejansko že legenda slovenske in košarke in Olimpije kot take, njemu res vse priznanja, kajti lahko se zavedamo, kako treneri nasprotnih ekip poznajo, bom rekel, tega ostrostrelca. Kar nekaj let že igra v teh evropskih tekmovanjih, videoposnetki, televizijski posnetki in ostalo, vse to omogoča nasprotniku, da ga to dobro analizira. Kdo bo zdaj skakal za prvo žogo? Slej ko prej. Naj bi to bil Marjan Kraljevič pri smeltu Olimpiji, ne, tam vidimo Marka Tuška in pa Andrej Fetisov, številko 13, 2 metra 7, Tušek 2 metra 3. Torej tekma se začenja, veliki dvoboj, težko pričakovan v Sloveniji, smelt Olimpija, Barcelona. Rafael Jofresa, prva sezona pri Barceloni, izkušen playmaker še lani badalonskega Juventuda. Ramon Rivas, Jofresa, Kraljevič. Sjajno vzdušje je v Tivoliju. Res Ljubljana je košarkarsko mesto že desetletja. Prva naloga, bom rekel, zunanjih igralcev je dejansko razbiranje, da takšni obrambi igra nasprotnik, kot ste lahko opazili, sta se obe moški odločili za posamično obrambo, individualno, to je tako imenovani man to man. Seveda pa potem prihaja do raznih variant. Vse to je naloga tega prvega igralca v napadu, playmakerja. Videli bomo, kako se bodo branili, tako eni proti drugi. Arturas Karnišovas, 2-0 je za Barcelono. Litvanec v dresu Barcelone s bronasto olimpijsko medaljo je dal prvi koš na tivolskem velespopadu. Darren Henry, tujec, prva sezona pri smeltu Olimpiji. Tudi Ariel McDonald. In zadev je Marko Milić za trojko. Torej Marko Milić popravlja met z razdalje. Henry je napravil osebno napako. 28-letni Darren Henry, 6-6 je njegova višina oziroma 198 cm. Pri teh malenkostih je seveda pomembno, ali igralec, ne samo Milić, ki je mlajši, zadane, bi rekel tako trojko, to se pravi svoj prvi met. In tako tako opazimo Španci kar trikrat v prebijanju linije, v prodorih proti košu, dvakrat uspešni, le prvi prodor pravzaprav se je končal neuspešno. Ramon Rivas, portoričanski center, ki ima špansko državljanstvo, je popeljal v Barcelono vodstvo 4-3. Rivas ima 2 metra 10. Moram reči, da sem bil kar presenečen, ko sem ga zagledal, kako je prihajal iz avtobusa v dvorano Tivoli. Namreč izgubil je veliko več kilogramov, kot jih je izgubil denimo Dušan Hauptmann glede na lansko sezono. Rivas je svojo atletsko postavo zdaj seveda mnogo nevarnejši, kot je bil. Osebna napaka v napadu, Ariel McDonald. 4-3 vodi Barcelona. To so seveda prvine, ki se trenirajo, ko smo že večkrat omenili ta padec pri dotiku napadalca. Xavi Fernandez ima številko 9, Fetisov. Nevarni so, sjajni so košarkari Barcelone, ki vodijo 6-3 v Tivoliju. Visoka peterka Barcelone, Rivas 20, potem Fetisov 2-7, Kamišovas 2-4. Ljubljančani imajo izrazito dvometraša, Henry na krilu ima 1,98 m. No, vidi se tudi po gostih v Tivoliju, da je ta tekma smelta Olimpija z Barcelono res osrednji, ne samo športni dogodek tega tedna v Sloveniji. Ljubljančani imajo zdaj napad. Torej začetna nervoza bolj vpliva na igro smelta Olimpije kot na igro gostujoče Barcelone. Bom rekel malo tako, z trenerskega stališča prva žoga za Olimpijo, taka nikogaršna. Seveda treneri so vedno izrazito na eni strani, to je drugače, recimo kot gledalec, ki pride, ampak ne,
na taki tekmi, da se navdušuje. Marko Tušar, 5-6. Barcelona iz igre 4-3, Ljubljančani pa 3-2 doslej. McDonald's, visok je 187. Torej svet Olimpija vodi 7-6. Rafael Jofresa, brat Tomas, oba sta bila še lani pri Juventudu Badaloni, igra v španski Malagi, tam je tudi Rus Babko, torej sijajen branilski par. V Malagi, tam je ekipa Unikaha Malaga. To bodo trije meti. Za Litvanec, za katerega se zanima tudi Portland, po nekaterih napovedih je letošnja sezona pri Barceloni zadnja stopnička pred začetkom NBA kariere Arturasa Karnišovasa. Lani 21 točk poprečno v Evropski ligi. Študiral je na univerzi Setenhall, tam končal študij leta 94, na draftu ni bil izbran. Drugo leto igra pri Barceloni, eno leto prej pa tudi pri francoskem Šoleju. To je prednost ameriške profesionalne košarke, te NBA, o kateri govori Janez, da bi dejansko potrebila najbolj uspešne, najbolj atraktivne evropske igralce v domovino košarke, to se pravi na ameriško, severnoameriško celino. 9-7 vodi Barcelona. Kadešava se je dosegal že 5 točk od 9, Barcelonilik Marko Milić. Karati. Domači. Henry in Milić, torej dve izgubljeni žogi, smeta Olimpije, Barcelona ena taka napaka. Prekršek v napadu, tudi med Donalda. Ramon Rivas, lani je igral, oziroma nekaj zadnjih sezon, pri španskem Taugresu. Fernandez na zadeti iz črte. Henry, tudi on je dober v trojka. 10-9 vodi ljubljanska vrsta, zmaga Sagadina. Rafael Jofresa, 29 let, 183 je playmaker Barcelonine peterke. Osebna v napadu. Karnišovas, 5. minuta v prvem polčasu. 2,4 metra ima 25-letni košarkar iz Litve. Kriterij dosojanja osebnih napak v napadu, lahko rečemo, da je izenačen. Tako kot pri Olimpiji, tako sedaj pri Barceloni. Marko Milić, Ariel McDonald. Ariel McDonald, blokado mu je napravil Kraljević. Hitra žoga do Tuška, tam je Fertisov. Henry. Tušek. Osebna na Tuškom. Dobar skok, korektura Tuška v napadu. In pa sedaj dva prosta meta. Karnišovas pa ima dve osebi napati. Henry se je odločil še enkrat zameti za črte, prej je trojko zadel. No, tam je Tušek, malce si pripravil pozicijo za skok. Potem pa je Karnišovas nad njim napravil osebno napako. 21-letni Marko Tušek, 2,3 metra, standardna peterka smerta Olimpije. Henry ima samo zavest strelca, če se spomnite, to je njegov tretji met, enkrat je uspešen s trojko. To je pravzaprav potrebno, ta predrznost. Seveda pa na prejšnjih srečanjih, ko ste opazili, recimo Ariel McDonald, nima te samozavesti, šele proti koncu srečanja, proti Bayernu dosegel tudi svojih 8-9 točk. 12-9. Zopreza v napadu, agresivna obramba se je splačala McDonaldu, to je dobljena žoga. Torej Ljubljančani so našli svojo igro. Vodijo 12-9 in imajo napad. No, Jofresa si je hotel priboriti pozicijo za sprejem žoge in avto. Marko Milić. 14-9, 5 točk prednosti. 19-letni Marko Milić. Poseg z roko, takoj se dosvojajo prekrški. Thank you.
krše v blokadi. Prav to so tista priporočila, bi rekel, FIBINE organizacije, da se te blokade v napadu ne smejo izrabljati. Seveda pa je vprašanje, koliko časa sodniki jih držijo na posameznem srečanju, recimo ta kriterij dosojene osebnih napad. Timeout na zahtevo Barceloninega trenerja Aita. Vidimo, da so številke res takšne, da je timeout moral zahtevati. Brez skoka Barcelona, Olimpijin met izjemno natančen. Same lepe številke na strani domače Paterke. Ariel McDonald. Spremlja ga Žofresa. Ni novega igralca v Paterki Barcelone. Žofresa. Lani je bil Galilea, tisti motor Barcelonine Peterke, zdaj igra v Bologni pri ekipi Kinder Bologna, lani Virtus Bologna oziroma Bakler Bologna. Ferran Martinez, ki je lani igral, je zdaj pri Panathinaikosu, Američan Gottfried pa v Carigradu pri Ilkerju. Tam igra tudi Teoman Alibegović, Žofresa, Rivas, Fetisov in Estelier. To so nova imena sedanje Barcelone, ki je znižala na 3 točke zaostanka. Kot sem povedal že na začetku, zgleda, da bodo imeli igralci Olimpije kar nekaj težav pri teh prodorih kataloncev pod koš. Gledamo izjemne posameznike na obeh straneh. Karnišovas, potem Fetisov, Rivas. Rivas, denimo je lani v finalu evropskega pokala. Taugres pao 88-81. Taugres je zmagal, dosegal kar 31 točk. Torej Ramon Rivas, center Barcelone številko 7. Tušek. Gledalci so žogo že videli v košu. Marko Tušek. No, noga. Prekršek z nogo. To bo žoga napad za smet Olimpijo, ne pa po mojem novih 30 sekund. No, kot kaže vendarle, novih 30 sekund, Milić. Marko Tušek, Fetisov ga ovira, težak met, torej lahko bi se tudi posrečilo, potem pa Portoričan, 30-letni Ramon Rivas. Rivas ima že 2 osebne napaki. In pa izgleda prekršek v napadu. Treba se bo prilagoditi kriterijem sojenja. To ste lahko videli, da si pripravila za stop v igro Dušan Hauptmann. Rivas, dobra obramba, Henry. No, Henry je izrazit strelec, težje zna podati, kot pa metati na koš. Kar z nekaj sreče ni izgubil žoge in pa potem se jo je dobro znašel in, kot je rekel Janez, dober strelec, takoj pomislil, da lahko realizira, vrgo na koš in zadev. 16-11 vodijo Ljubljančani, Ariel McDonald, tipičen playmaker španske košarke Rafael Žofresa, spremlja McDonalda. Španci imajo vrsto uspešnih branilcev z višino nekaj nad 180. Henry. No, zdaj pa spet ta kriterij sodnikov, ki nama je na nek način všeč.
Toda tri osebne Henrija, to pa nam ni všeč. To je tako po mojem mnenju že kar peta, šesta dosvojena osebna napaka v napadu. Poglede, taj ta blok. In pa sodnika sta se pač tako odločila. No, pri smetu Olimpiji Dušan Hauptmann na mesto Derena Henrija. Hauptmann, 36-letni, sjajni strelec, ki ga pozna vsa Evropa, zlasti po tisti sjajni zmagi leta 94 v Lozani proti Taugresu v evropskem pokalu. Velik boj v Tivoliju, velik boj v Tivoliju. In pa s to osebno napako so igralci Olimpije že izpolnili bonus, zabrali pod na vse, na prihodne osebne napake se bodo kaznovali z dvima metoma. Barcelona ima doslej 5 osebnih, Ljubljančani 7 narejenih. Aha, prva menjava tudi pri Barceloni. Osmica Roberto Duenas, 20 let, 2018, želani pri Barceloni tudi na pariškem Final Fouru. V petem kolu španskega prvenstva je dal Duenas 14 točk proti ekipi Val de Garona. Petisov, 16 proti 13. Ta element, na katerega reagira publika, ko je Duenas, je rekel, premaknil stojno nogo, je seveda dovoljen. Pri metu na korš ali pri podaji je dovoljeno, da se stojna noga digne. No, Tivoli je v lanski sezoni spremljal orjaškega Romuna Muresana, ki je potem zablestel v NBA konkurenci. Igral je lani pri Ortezu. Letos je to tu spet en velikan, Duenas iz Barcelone. V Polzeli prejšnji teden nismo videli visokega 218 cm visokega Rosija pri Skavolinju. Spet osebna napaka v napadu. Ljubljančani imajo 3 točke prednosti. Ogorčen dvoboj, bliža se polovica igre v prvem polčasu. To je tretja osebna napaka Karnišovasa. 23 točke dal Karnišovas v finalu proti Panathinaikosu letos v Parizu. 67-66, to pa je Vladimir Stepanija. Ima slovensko državljanstvo, sicer pa je doma iz Gruzije. 2,12 m, to je odgovor na Duenasa. Milić, to bo odgovor na Duenasa. Marko Milić, Kraljević. 2,12 m, tudi Ljubljančani imajo visoke igralce. No, zdaj je številko 11, v peterki tudi Salvador Diaz, 191, 33-letni izkušeni branilec. Do izraza še ni prišla devetica, to je Fernandez. Osebna napaka, mislim, da je bil to Dušan Hauptmann. Njegova prva osebna, koma je vstopil v peterko. To je Xavi Fernandez, 12 dosegal lani poprečno v Evropski ligi. Izjemno navarn Fernandez tudi pri metu izza črte. Njegov odstotek v lanski sezoni je bil 54 v trojkah. Mislim, da je prednost kataloncev v vseh teh medsebojnih srečanjih, to se pravi po vseh teh branilskih in napadalskih parih, izrazita prednost v višini kar nekaj centimetrov, recimo tukaj. Duša Hauptmann krije Fernandeza, ta je višji 7 cm in potem na vseh teh ostalih pozicijah bi rekel nekaj podobnega. Fernandez je dal 15 točk pa na finalko so v letošnjem pariškem finalu. Karnišova s 23, Galileja 10, Jimenez in Gottfried po 9 točk. Galileje, Gottfrieda ni več pri Barceloni. McDonald, osebna napaka. Španske obrambe. Bil je to Diaz. Prvo osebno. Ariel McDonald ima 24 let, igral je v Belgiji. Košarko je igral in študiral tudi na Univerzi Minnesota, sicer pa lani v Krškem, pri Interjerju. Lep pogled na rezultat. Bliža se sredina igre v prvem polčasu, torej po NBA-jevsko. Kmalu se bo iztekla prva četrtina tekme. Pogumno se je odločil Dušek.
6 točk, Marko Tušak. In dobil je še žogo. Dušan Hauptmann, spretno. Tušak. Malo je manjkalo. Juj, škoda tega napada. Prednost bi bila lahko 7 točk, tako pa ostaja pri sicer zelo, zelo lepih 5 točkah prednosti. Poglejmo, kaj se dogaja v tem napadu. Kaj bi lahko Tušek storil bolje, podati ni mogel. Mislim, da je Tušek razmišljal o tem, da lahko stori osebno napako v napadu. Seveda pa je rekel dosledno Kraljeviča, to je sedaj Vlado Stepanija. Kraljeviča menja enako visoki Stepanija, ki pa je nekaj let in sicer 6 let mlajši. Torej velik talent po tivolskimi koši, Vladimir Stepanija. Da bo le ostal po tivolskimi koši dlje, kot je ostal Gregor Fučka, kot kaže, ne bo dolgo ostal Nesterovič. Torej Diaz žoga pri Stepaniji. Kjerkoli sem Stepanijo videl igrati, je postal hitro ljubljenec občinstva s svojimi atraktivnimi potezami. Videli bomo, ali se bo znašel v težkem evropskem dvoboju z Barcelono. McDonald. Tušek mu gre v blokado. Lepa žoga do strelca Marka Tuška. Tam se je vmešal tudi Stepanija. Vrsta teh akcij pri Olimpiju napadu se odvija pravzaprav v odnosu 2-2. To se pravi napadalec, svoj igralec mora rediti blok, to sta bila Kraljevič in pa v tem primeru Tušek, potem seveda met, na drugi strani, kot smo lahko videli, enostavna akcija Barcelone. No, Fetisov danes ne meče iz začrte, kot je Ran že dejal v 6. kolu španskega prvenstva. Kar 5 trojk iz 7 poskusov, Karničova se je bil takrat poškodovan, ni igral. V tem srečanju Fetisov 6 točk doslej. Slova bo, poglejte. Odlično. Smet Olimpija je s tivolskimi nastopi že prijetno presenečenje te evropske sezone. Vidi se, da je ekipa sijajno pripravljena. Sreča Olimpije. Prepričan sem, da Bayer ni pričakoval takega nastopa Smeta Olimpije. Tudi Italijani, ki zelo podrobno spremljajo ekipe v letošnji Evropski ligi, so Ljubljančane uvrstili bolj proti dnu Evropske 24-terice. Ob igrišču pa trener Sagadin že ogreva Ivicu Jurkovića. To je prav tako visok igralec, 206 cm. V Olimpijo je prišel iz Rogaške Slatine, reprezentantni center. 25-18, McDonald se še malce ogreva za drugi prosti met. Tušek odlično skače. Hauptmann, malce prostora rabi Dušan Hauptmann, sicer to ni tista najbolj prava pozicija zanj. Vse te individualne akcije Barcelona kaznuje, bom rekel, z blokado ali pa slabim metom. 12-ica Manuel Bosk, tudi zunani igralec. Tudi Andres Jimenez, številko 4 v peterki Barcelone. Torej, Aito menja, išče peterko, ki naj bi vendarle ujela Smelt Olimpijo. Barcelona zaostaja za 7 točk. Pogled na statistiko priča o uspešnem skoku 1-6 za ekipo Smeta Olimpije. V boljšem metu v trojkah 2-0 za ljubljanske košarkarje. Eno trojko je zadel Milić, eno Henry. Barcelona še ni odigrala takega pravega protinapada. Značilne igre španskih najboljših klubov, Reala, pa tudi Barcelona mu je uspešno sledila.
No, precej spremenjena peterka Barcelone. Veteran Jimenez, številka 4, 34-letni košarka, tudi on je igral svoj čas pri Juventudu iz Badalone, predmestje Barcelone je pravzaprav Badalona. McDonald, Diaz ga spremlja v obrambi. To je poskus presinga, pritiska, prenos žoge, morda tudi podvajanje ob srednji črti. Barcelona stavi na obrambo, Kaufmann, zadev! Bravo, Dušan! 27-18, torej prednost kar narašča. 9 točk vodijo Ljubljančani, slabih 8 minut pred koncem prvega polčasa. Dueñas, kam bo dal žogo? Bost pod košem, tam je bil Stepanija in je požel takoj aplauze. 4500 gledalcev v Tivolju, kjer zdaj obstajajo samo sedeži. Ni več stojišč, sicer bi bila dvorana še več obiskovalci nocoj. Ko smo pred 20 leti, 30 leti stali na zahodni tribuni, se nas je tam nagnetlo na stopnicah, da smo komaj dihali, seveda zdaj je komfort večji, to so sedeži, to so tudi zahteve za vrhunska evropska srečanja. To bo 8. in 9. prosti met za Barcelono, uspešni so, kar 6-krat so zadeli od 7 poskusov, sedaj druga zgrešena osebna. Salvador Diaz izvaja proste mete. Tudi šestica je v peterki, to je Roger Estelier, številko 6, ki je prišel iz Manrese. Še vedno 8 točk prednosti, 7,5 minute do konca prvega polčasa in sedaj prekršek. Praktično je Aito Garcia Reneses zamenjal celo začetno peterko. Tudi to bosta dva prosta meta za domačine. Katalonci so izpolnili svoj bonus. Marko Tušek je prikazal veliko igro v tem dobršnem delu prvega polčasa. Vodstvo 27-19, Marko Milić 28-19. To se pravi izjemna obramba Olimpije, prejeti v 12 minutah in pol, samo 19 košov. In voditi 10 točk. To pa potem izjemen napad. Diaz. Boska je blokiral Marko Milić. Leteči fant iz Ljubljane, iz Kranja, bolje rečeno. Diaz. Tudi Ljubljančani znajo izjemno dobro igrati v obrambi. To je že občutila Barcelona v tej tekmi, no. Dueñas z višino Kruminša, 2,18 m, ki je strašil, da tako rečem, pod tivolskimi koši pred desetletji. Dueñas, prvi točki v tem srečanju. Nevarni igralec za koš je Dueñas. No, seveda tudi v obrambi ima dolge roke. Zdaj, ko ne glede na to, kakšnim namenom si bro vržeš medalje, da se odbije od njega, potem je zadnji dotik določa, ko se je žoge, pred leti je bilo tako, če si recimo tako namerno vrgu žogo v nasprotnega igralca, potem je bila žoga vseeno dosojena nasprotniku. Tudi Jaka Danev je v peterki. Zmago Sagadin uporablja tudi več igralcev, ne sicer še vse deseterice kot Aito, Dušan, Kaufmann, seveda njegova naloga so trojke. Razlika je visokih 11 točk. Prva osebna napaka Jurkoviča, dva prosta meta za Jimeneza. Seveda zdaj le Katalonija zelo spoštljivo ocenjuje nastop Smelta Olimpije in gotovo so navijači Barcelone pravzaprav navdušeni nad sposobnostjo košarkarjev Smelta Olimpije, nad njihovo igro.
Andres Jimenez, svoj čas kandidat tudi za NBA konkurenco. To so bile tista 80-ta leta, ko so je za Jimeneza zanimala Atlanta. Dva metra pet je visok, nekdani dolgoletni španski reprezentant. Obe moštvi sta ogreli kar nekaj igralcev, kot tako vidite pri Olimpiji, Jaka Danev. Marko Milić, malce prekratko, spet je v peterki Rafael Žofresa. Srčno se borijo Ljubljančani. Hauptmann, neverjetno! Ne, ne. Ta trojka bi seveda spravila dvorano dobesedno v deliri navdušenja. 32-23. Še zadnji iz deseterice. Slavko Duščak se pripravlja za vstop v igro. Jurković ima dve osebni. Dvenjas, 20 let, 2 metra 18. Predrag Drobnjak iz Partizana ima 20, 21 let. Tudi njega štejejo v to plejado mladih igralcev in Partizanovega dvometraša Harisa Brkića, ki pa ni igral na olimpijskih igrah v Atlanti, igral je Berić iz Partizana. Stepanija. Njega še ne pozna košarkarska Evropa. Točki, 4 točke za Stepanijo. 10 vodi Olimpija. Lahek, spretni igralec po težkem metu, je ujel svojo žogo in dosegel koš. Dobra obramba Olimpije. Vrsta sijajnih igralcev je zrasla pri badalonskem Juventudu. Zlasti sijajnih zunanih igralcev. Jose Montero, ki igra pri Barceloni, nocoj ga ni v Tivoliju. Potem Jordi Villacampa. To je bil fenomenalen branilski par pred 5-6 leti, ko je bil Juventud tudi zmagovalec Koračevega pokala leta 90. Takrat sta Montero in Villacampa dobesedno kraljevala v Evropi na zunanih pozicijah. Takrat sta bila nekaj let mlajša, tudi že v postavi Juventuda brata Tomas in Rafael Žofresa. Še lani oba pri Juventudu, letos je Tomas prestopil Unikaha Malaga, Rafael Žofresa pa je tu pri Barceloni. Marko Milić. Milić. Morda bomo čez leta govorili o sijajnih igralcih kranskega Triglava, Hafnerju in Miliću. Lahko povemo tudi to, da je za Triglav igral Marko Pušek in pa Pučka, to se pravi, da sta igrala, to se pravi, res izjemna generacija. No, Tuška in Pučke nisem omenil, ker sem govoril prej o zunanih igralcih, seveda pa je to popolnoma res. Triglav je seveda izjemno pomemben za slovensko košarko. Škoda, da ga ni zdaj v elitni konkurenci, prepričan pa sem, da bodo Kranjčani kmalu spet med najboljšimi. 4 minute do konca prvega polčasa, 8 vodi smer Olimpija. Mislim, da bo sedaj zamenjen Marko Tušek. Igrajo od prve minute prvega polčasa edini igralec, za katerega se je Zmago Sagadin odločil, da ga drži v igri. Torej, 4 minute pred koncem prvega polčasa Ljubljančani vodijo za 8 točk. Najvišja prednost je bila 11, 32, 21. 3 nič je v trojkah za ljubljansko vrsto. Slušaj, nasledi na par,
Slavni litvanski košarkar Arturas Karnišovas ima že 4-7 napake. Na Ljubljančane čaka prihodnji teden gostovanje v Franciji v Villeurbanu proti Asvelu. Asvel je zelo dobra ekipa v tej sezoni. V tretjem kolu francoskega prvenstva so za 21 točk dobili srečanje proti pariškemu Racingu, za katerega igrajo v tej sezoni Sidel Trit, G.R. Reed, Belgijec Trulens, potem veteran Dakuri in še nekatera sijajna imena. No, teden dni kasneje pa gostovanje v Splitu. Spličani pa so z veliko borbenostjo premagali Asvel v svoji dvorani. Torej, dve težki gostovanji sta pred Ljubljančani, seveda pa še nocoj ta tekma proti Barceloni. Da se takoj popravim, na igrišču je še vedno Marko Milić. Jaka Danev zdaj vodi peterko, Duščak je drugi branilec, Milić na krilu, Jurković in Stepanija. Mislim, da so se Katalonci odločili za cono, to se pravi. Duščak je lahko. Toč prednosti za Robačine, 3 minute 20 sekund pred koncem prvega polčasa. Petisov, na varnic vseh položajev, sijajen košarkar. Lani je igral za ekipo Forum Valladolid, poprečje je imel 16 točk. Španska liga ima 18 ekip, odigrali so že 6 kol. ...39, 38 točk, Andrej Fetisov, Rus. Zona 2-3, oprosti, Janez. Poglejte, lahko se razbere, seveda se prilagaja napadu. Elementi match-up zone bi lahko rekli. Šestica je Estelier, visok 191, torej sprednja linija Joffresa Estelier. Milić. No, tam je poskušal Jurković. Škoda, da prej Duščak ni dobil boljše žoge od Jake Danera. Dobro postavljanje Danera. V peterko smeta Olimpije gre nazaj Američan Darren Henry. Rojen 28. torej 20. avgusta leta 68 v Nashvilleu, država Tennessee. Znova dobra poteza domačega trenerja Sagadina, dva izjemna strelca, Duščak in pa Henry. Henry je lani igral v Litvi. Proti cona se razbija, ali s proti napadom, ali pa z dobrim metom z razdalje. Koraki Duščka. Američan Darren Henry je obiskoval koleđ David Lipscomb v Tennesseeju na draftu za CBA, torej drugo ameriško profesionalno ligo. Leta 90 ga je izbrala ekipa Columbus, kjer je v 13 točkah imel poprečje nekaj manj kot 5 točk na srečanje. Potem je igral tudi v ekipi Grand Rapids s poprečjem skoraj 10 točk. No in v svoji pestri košarkarski karieri je igral tudi v Venezueli, Dominikanski republiki, Belgiji in Litvi. Mislim, da je lani igral pri Žalgirisu. Dve minuti do konca prvega polčasa. No, Karnišova s 4 osebnimi je spet v peterki. 7 točk tega igralca. In pa že 4 osebne napake v teh, bi rekel, 18 minutah prvega polčasa.
še vedno conska obramba pri Barceloni. Dobro podajanje v Barceloni in pa žal še en meč Kenija. Vprašanje je, zakaj se je Barcelona odločila za consko obrambo v teh minutah. Stvar je na kratko pač taka, da se more napad prilagoditi obrambi. Le recimo izjemne zvezde, ameriška reprezentanca na olimpijadi tam v 50-ih letih ni vedele, da igrajo proti nasprotniku, ki je poskušal igrati consko obrambo. Tukaj pa je potrebna določena razporeditev, to se pravi, če sta dva beka na vrhu, z enim napadalcem, s dvema kriloma in pa s postavitvijo centrov običajno na liniji 5-60, to se pravi tam, kjer se izvajo prosti meti, in pa bi rekel bolj proti tej čelni out liniji. Zdaj, tukaj so razne variante, ampak Goste so zdaj znižali na 3 točke, Henry. Henry. Pa 5-0 je v trojkah za ekipo Smelta Olimpije. Tu lahko iščemo razliko zdaj le 9 točk. Kar 5 trojk Ljubljančanov, še nobena ni zadela Barcelona. Sekund pred koncem polčasa, 9 točk prednosti za Olimpijo, 42-30, to se pravi, če bo vse po sreči, na vsaki strani po napad, morda dva pri Olimpiji. No, takele so številke po prvem polčasu tivolskega srečanja Smelt Olimpija Barcelona, torej izjemno lep rezultat pred nadaljevanjem, zmago Sagadin v zadnji minuti. Še nekaj 10 igralcem. Tudi dva igralca Smelta Olimpije imata po 3 osebne napake. Oba Američana v peterki, Henry in McDonald. Zdi se, da so Katalonci znova v posamični obrambi, to se pravi ta ne menjave, obram predvsem kot prvina presenečenja. In pa seveda, če je nasprotnik v tem primeru Olimpija uspešen pri metih, recimo da ima 5 metrov, pa naj videli ste, kaj zna Vladimir Stepanija. 6 njegovih točk, sijajen prodor smo videli, levi prodor Stepanije. In prednost ponovno 11 točk. V tem psihološkem smislu bi rekel predvsem, da domačini ne smejo dobiti trojke, 17 sekund, 15 sekund pred koncem prvega polčasa. No, še 3 sekunde dobre do konca prvega polčasa. Navdušenje je glasno in vidno. Kar se tiče rezultata, odlično, vse skupaj, ampak zakaj, po mojem mnenju, Olimpija ima več srca. Večje srce, veliko več energije. Torej, gledalci, navdušeni igralci zapuščajo igrišče v dvorani Tivoli. Pred nami je izjemno zanimiv drugi polčas. Ali se lahko konča tako uspešno, to ne bomo zdaj razmišljali. Upajmo seveda na najboljše. Ne zapustite pa še vaših televizijskih zaslonov, kajti tudi v odmoru med prvim in drugim polčasom boste lahko spremljali košarkarske dogodke, bolje rečeno bodoče košarkarske dogodke. Ženska košarka se začenja prav tako ta teden. Košarkarice Ježice, naše prvakinje, bodo igrale v evropski eliti
v konkurenci 16 najboljših evropskih ekip. Sijajna skupina je tista, v kateri je Ježica, tudi evropske prvakinje Wuppertal iz Nemčije. Ljubljančanke imajo težke nasprotnice. Ta teden bodo gostovale pri dinamskem Kijevu in pred nastopom košarkaric Ježice imamo tudi reportažo, ki jo je pripravil kolega Mila Jovanovič z našo sodelavko Suzano Ivanovič. Torej zdaj v odmoru si boste lahko ogledali ta prispevek, potem pa vas z Lanom Brenkom vabi vas seveda k nadaljevanju tivolskega spopada proti Barceloni. Prepričan sem, da nihče ne bo zamudil drugega polčasa. Torej, do nadaljevanja prenosa, lep pozdrav iz Tivolja, vmes pa ženska košarka in naše prvakinje iz govorom. Ja, tako je, ne. Mi imamo toliko dobrih šuterov, da če ima prosto pozicijo, ni dobro pokrit, mora vršiti, mora vršiti. Tu gre predvsem tudi iz psihološkega razloga, torej, če bi vsi igrali samo akcija, ne, pa čakali samo na določen moment za šut, potem mislim, da ne bi bil napad tako uspešen. Nekaj rizika je tudi potrebnega. Samo še tole, se je kdo mogoče od španskih igralcev preveč razigral po vašem mnenju v prvem polčasu in ga boste še posebej prijeli v drugem? Ja, v bistvu mislim, da bi morala Fetisova malo bolje pokrivati, ker je velika nevarnost za nas. Mislim, da smo pa večino korektno pokrili. Hvala lepa, Tomo. Torej, upajmo, da bomo tudi po koncu drugega polčasa oziroma na koncu tekme lahko poročali o tako dobrem rezultatu, kot je trenutno. No, vidimo strelce na srečanju Smelt Olimpija Barcelona v prvem polčasu. Marko Milić z 9 točkami na vrhu, potem pa Henry Fetisov Karnišova s po 8 točk, Stepanija in Tušek s po 6 točkami sledijo. Torej, rezultat pa je 42-33 oziroma 44-33 za ekipo Smelta Olimpije, torej 11 točk prednosti za Ljubljančane, tu pa je že kar stalna zapisnikarska miza Smelta Olimpije na tekmah v evropski konkurenci, tako da jih že dobro poznajo tudi v glavnem vsi evropski sodniki. Ta razporeditev strelcev, seveda govorimo o domači ekipi, je na nek način idealna. Nasprotnik se ne more odločiti, katerega strelca recimo pri nasprotniku naj pokrije. Vsi so dosegli, pravzaprav 4-5 igralcev so dosegli tistih nekaj košov, 6-10, nihče ni izrazit, ne v številu metov, ne v recimo potem koših. Tako da je, če se bo tako nadaljevalo, dokaj idealna razporeditev, seveda pa je sedaj ogromno odvisno od začetka, od teh prvih minut drugega polčasa. No in tu prihajajo še evropski podprvaki, košarkari katalonske Barcelone. Barcelona, Cibona in Stepanel. Poglejte, to je lahko že taktična varianta za zavlačevanje tistih 10
minut predvidenih za odmor je preteklo in verjetno se bodo, no, niti se ne obotavljajo, so že na igrišču teh prvih pet, ki bo začelo drugi polčas, seveda pa je vse to utkano v taktiko. Da konča misel, Barcelona, Cibona in Stefanelli imajo po dveh točk, po dveh tekmah Evropske lige, edini obe zmagi. Torej, kako bo z Barcelono po treh tekmah? Začelo Ariel McDonald, Marko Milić. Lovko! Stefanija je bil tam. Stefanija ali Marko Milić, kakorkoli. 46-33, fenomenalna prednost, 13 točk. Prekršek Stefanije. Stefanija Tušek, potem pa Duščak, Milić in Ariel McDonald, torej precej premešana začetna peterka v drugem polčasu. Pri Barceloni pa tudi ne tista začetna. Jofresa je playmaker, vidimo tudi Fernandeza, Estelier številko 6, Rivas 7 in pa Fetisov številka 13. Kanišova s štirimi osebnimi je na klopi. Fetisov. Estelier. Košarkar lani Manrese je zadel med razdalje, toda poleg tega tudi osebna napaka Stefanije, se mi zdi, prej pa ne vem, je šlo za oboje stransko osebno napako zaradi mrtve žoge. No, to je bila kakorkoli že prva trojka Barcelone. V trojkah je 5-1. Ljubljančani v prvem polčasu 9-5 za 3 točke. 10-3 so metali trojke na prvem srečanju proti evropskemu prvaku Panathinaikosu v Atenah. 21-8 prejšnji teden proti Bayernu, 9-5 v prvem polčasu. Torej v trojkah vse boljši odstotki. Če bi tako bilo v drugem polčasu, seveda potem tudi zmaga ni nerealno pričakovanje. Marko Milić, Duščak, McDonald, ali bo tudi on? Dobri podaji. McDonald je bil sam in pa, kar je seveda najbolj pomembno, uspel je. Skoraj bi tudi Marko Milić uspel. Rivas. Oseba napaka v napadu, tako je. Portoričan, 2,10 m. Španskim državljanstvom je napravil osebno napako. Ramon Rivas, lani evropski zmagovalec za ta dresom v evropskem pokalu. V finalu 31 točk proti Pauku, Nikola 19, Perasovic 17, je napravil osebno napako, njegova četrta osebna. Pozor, tudi Rivas ima 4 osebne. Nocoj je res velik tivolski večer, če se bo še tako končalo, potem bo slavje v dvorani in verjetno še kje druge po naši državi, res veliko veselje, seveda neizmerno. Prosti, Janez, nekaj podobnega se je dodajalo v začetku prvega polčasa, sedaj se to ponavlja. Hočem reči to, veliko število dostojenih osebnih napak v napadu. Poglejmo, kako je Vladimir Stefanija preprečil to napadalno akcijo Špancev. Vladimir Stefanija, 20 let, 2,12 m. Fernandez. Spet je bil Stefanija. Navdušuje tudi nocoj. Milić, koraki Milića. Malce je zamudil žogo Marko Milić. Ostaja 13 točk prednosti. Milić je napravil osebno, katera njegova je to druga. To je Roger Estelier. Marko Milić osebna napaka. Italijanska košarkarska revija Superbasket je nekako razvrstila vseh 24 euroligašov, torej elitnih klubov v evropski konkurenci. Po kakovosti, to so njihove prognoze, najviše so rangirali evropskega prvaka Panathinaikos iz Aten, na drugem mestu Olympiakos iz Pireja, tretja Barcelona. Torej proti tretji ekipi po rejtingu v tej sezoni v Euroligi igra nocoj slovenski prvak Smelt Olimpija, ki je razvrščen na 22. mesto. Toda videli bomo,
kje bo kotirala ekipa Smeta Olimpije po nekaj kolih v evropski konkurenci. Prepričan sem, da že zdaj sodi više. Občutek imam, da se sodnika lažje odločata za dosojanje osebnih napak, bom rekel, bolj anonimnim igralcem. Olimpije v tem evropskem okviru seveda anonimnim Duščku. Tako da je morda to ena od nevarnosti, seveda pa nerodnost pri Barceloni. Ljubljančani igrajo proti napade, ne Barcelona. Marko Milić in še osebna. Bravo, Marko Milić. 15 točk prednosti. Olimpija z orožjem Barcelone s hitrim protinapadom. Začelo se je v obrambi Marko Milić. Marko Milić, koliko točke že dosegel? 13. Še dodatni prosti met za letečega fanta iz Kranja. Marko Milić, il ragazzo volante, pravijo Italijani. Il ragazzo volante Sloveno. 52-36. No, ostali nasprotniki Smelta Olimpije v tej skupini. Asvel na 13. mestu, Bayer na 20. Kroacija osiguranje na zadnjem 24. mestu v Evropski ligi. Videli bomo, kako bo na koncu. 52-38. Še dolgih 17 minut in pol je do konca v Tivoliju. Slavko Duščar, klani Litostroj, Skodeljevega. Milić, priložnost za McDonalda, ni se odločil in koraki, ni se odločil za met. Torej, teh izgubljenih žog je precej. Po statistiki 9 pri Barceloni, mislim, da je ljubljanskih tudi približno toliko. Seveda je tukaj vprašanje kriterija, kaj je izgubljena žoga. Kršek v napadu, ki rekel za trenerje, je. Seveda pa, kot smo že omenili, kar veliko napak, do velike mere zaradi meril sojenja. To je novinec v dresu Barcelone, Roger Estelier, 24 let, 191. Iz Manresa je prišel Xavi Fernandez, številka 9. Andrej Fetisov, 13, tu še ga spremlja v obrambi. Fetisov je krilo evropskega formata. Zanimiv tudi za NBA klube. Višino ima 2,7 m. Videli ste, kakšna gibljivost je v tem igralcu. Ruski reprezentant Andrej Fetisov, številko 13. To je bila 10. napaka Barcelone. Zdi se mi, da sta sodnika dosodila 3 sekunde v napadu. Ljubljančani imajo v drugem polčasu že 7 osebnih napak. Dobar poseg Stefanije. Kraljević s tako višino kot Stefanija je še na klopi. Tretja osebna napaka Žofrese. Ljubljančani imajo še 16 sekund za ta napad. Videli smo, kako je Rafael Žofresa napravil osebno napako. Stepanija tudi v napadu. To premikanje v bloku, vse to se dosoja. Tudi španski kolega, komentator, se čudi nad kriterijem sojenja, seveda na obeh straneh, atraktivni, glede na celotno tekmo. Atraktivni, koristni Vladimir Stepanija ima 5 osebnih napak, torej prvi igralec, ki tekmo zapušča. Namesto njega v peterki Marjan Kraljević. Ljubljančani imajo še vedno 14 točk prednosti. Dobra obramba Olimpije, agresivna. Žofresa. Tušek je zadolžen za Petisova. Znova napaka, to je vse posledica obrambe. Kar nekaj napadov, moštvi nista dosegli koša. Marko Milić je eno!
Ni čudno, da košarkarski navijači iz vse Slovenije hodijo v Tivoli. Veliko je avtomobilov neljubljanske registracije zunaj na parkiriščih okrog Tivolija nocoj. 54-38. Olimpija je že blizu izpolnitve bonusa, sedaj po moji statistiki na tej, bom rekel, radni se osebne napake se števajo, tam nekje na meji, to se pravi, začeli bodo izvajati proste mete, igralci Barcelone. To pa seveda do neke mere spremeni taktiko. Ta agresivna obramba, posledica take obrambe je večje število osebnih napak in na nek način drugačna taktika. Barcelona in Real sta seveda zaščitni znak španske košarke. Pri Realu leto še vedno trener Željko Obradović. Novi tujec je Dejan Bodiroga, ki je lani igral za milanski Stefanel, s katerim je osvojil naslov italijanskega prvaka. Tanjević je bil trener v Milanu pri Stefanelu, zdaj je Tanjević pri francoskem Limožu. Joe Arlauskas ostaja v Madridu. Marko Tušek, 8 točk. Pogubno. Ljubljančani vodijo za 17 točk v Tivoliju. Še en nov tujec je pri Realu, to je Mihajlo. Odšla pa sta Savić in Lončar. Savić je v Boloni, Lončar pa v Varezaju. Torej Savić pri ekipi Kinder Bolonija, Lončar Kadživa Vareze. Madridski Real pa je dobil še enega sijajnega igralca, to je Herreros, ostrostrelec Estudiantesa. Vsega skupaj so igralci Olimpije, bom rekel, naredili 24 osebnih napak, Barcelona, igralci Barcelone, ne 16, to se pravi, kar precejšnja razlika. Za Stefanijo tudi Riva s petimi osebnimi na klop, McDonald, Kraljević, Raki. Zdaj je treba zdržati nekaj minut še pri rezultatu tam nad 11-imi, 13-imi točkami. Razlika je zdaj 15. Koraki Marjana Kraljeviča. Videli smo, kako je premaknil obe nogi. No, to je Žofresa. Ušlapa je žoga Petisovu. Dobra pomoč Tuška, dotakni se je žoge, tako da... Počasi gre ura. Počasi gre ura, še 14 minut je do konca. Seveda pa si takole košarko želimo gledati še dlje kot 14 minut. Če bolje rezultat pravi na koncu. Sedaj, po mojem mnenju, preti predvsem nevarnost, da bi igralci Barcelone recimo znižali rezultat z dvema, trema, tremi trojkami. To je tudi močan psihološki moment, takrat se ta razlika resnično hitro manjša. V trojkah je 6-1 za smet Olimpijo. McDonald je dal doslej 10 točk, Ljubljančani imajo prednost 17 točk, koša Barcelone ni. No, Barcelona ni ravno ekipa, ki bi v trojkah blestela. Na pariškem Final Four turnirju, v polfinalu, ko je premagala Real, Barcelonine trojke 10-1, v finalu proti Panathinaikosu pa 23-6. To je novih 30 sekund napada za domače moštvo. Nov koš Ljubljančanov, Marko Tušek, 60-41. To je najvišja razlika 19 točk. Koliko bo še najvišjih razlik v tem srečanju? Petisov, trojko zna zadeti, toda ne v Tivoliju. Pet trojki sedmih metov je dal v zadnjem kolu španskega prvenstva proti zadnji Mursiji v gostem. Toda smet Olimpija ni Mursija. Sjajni McDonald, blokado mu dela Kraljević, osebna napaka Rafael Žofresa. Nemočni so košarkari Barcelone. Nemočna je sjajna katalonska vrsta.
Desetletje je Barcelona v samem vrhu evropske klubske košarke. Res da, še nikdar evropski prvak ima tri evropske lovorike, Smelt Olimpija ima tisto iz Lozane 94. Morda spomin na tisto srečanje, finale. Smelt Olimpija, Taugres 91-81. Horvat 36 točk, trojke 15-10. Hauptmann 27, trojke 18-6. Skočil je Fetisov, Nosov je igral takrat, brez meta, dva skoka, Tušak 8 točk, Kraljevič 6, Danev 2, Gorenc 10, Čurišič 2 točki. No, to so zdaj že meti z prevelike razdalje. Portoričan Ramon Rivas je takrat igral za poraženi Taugres. Španskim državljanstvom zdaj pri Barceloni dal je 3 točke. Tarasovič 22 in Američan Benister 32 točk v tistem neponovljivem finalu v Lozani. Tušek je dobil udarec, ker bi to je pravilo, da mora igralec zapustiti igrišče. Namesto Tuška v igro Jurković. Zanimivo, da so Italijani na visoko četrto mesto rangirali Tel Avivski Makabi. Čeprav ga je zanimivo zapustil Radislav Čurčić, ki zdaj igra za ekipo v Izmirju, torej v turškem prvenstvu. Na petem mestu pa seveda italijanski predstavnik Kinder Bologna. Zlatko Duščan 60-41, torej neverjetnih 19 točk razlike proti, ponavljam, nesojenim za leto 96. Barcelona je v pariškem finalu precej zaostajala za Panathinaikosom, toda v zadnjih 3 minutah, ko smo vsi pričakovali zanesljivo zmago Panathinaikosa, se je košarkarjem Barcelone ponudila priložnost. Montero je prodrl na koš, koš Fetisov, prodrl pod koš Panathinaikosa, pri vodstvu Panathinaikosa za eno samo točko. Vranković ga je blokiral, koš seveda bi morda moral biti priznan in Barcelona je samo za eno točko ostala pod evropskim vrhom. In ta Barcelona gostuje nocoj v Tivoliju. Naj bo to vsem jasno, s kom igra nocoj Smelt Olimpija. Kraljevič osebna. Seveda je jasno, da je v tej evropski konkurenci vrsta ekip, ki v svoji dvorani lahko premagajo vsakega. Toda tako voditi proti Barceloni, tako premagovati Barcelono, o tem tudi zdaj že lahko govorimo, seveda. Dokončno je še to prezgoda reči, to vendarle ogromno pomeni. Kot sem razmišljal prej o tem, kako Američani zamejo, so vzeli pravzaprav najboljše evropske igralce, Rađo, Čukoča, Gjivca in ostale, recimo da naštevam samo Hrvate in Srbe. Tako po drugi strani Evropa dobiva izjemne temnopolte in belopolte ameriške igralce, ki imajo vrhunsko šolo, šolo na univerzi, tudi bi rekel poskuse v NBA in pa veliko bolj v CBA ligi. Tukaj lahko vidite recimo element prvino, ki jo naši evropski in slovenski igralci, bom rekel, malo zanemarjajo. To je izjemno vodenje. McDonald, njegov večer, ne samo vodenje, tudi gibanje, žogo, brez žoge. Vse to pa je pomembno tudi zaradi tega, ker te igralce vidijo, bi rekel, začetniki, najši igralci, ponašajo njihove kvalitetne gibe in ostalo. Lahko bi bili koraki ali pa osebna napaka, no sodnika sta dosodila korake v tej gneči pod košem Barcelone. Napad torej gostov iz katalonske prestolnice, prelepe Barcelone. Dueñas. Smo na sredini drugega polčasa, še dobrih 10 minut do konca. Tekme 18 točk prednosti za domače, 62-44. Izjemno visoka razlika. No in kako malo točke dosegla Barcelona, 44 doslej, to je seveda dokaz dobre obrambe Smelta Olimpije. Obramba pa je temelj današnjega uspeha v vrhunski košarki.
Seveda, treba je odlično igrati v napadu in v obrambi. Toda, če ne igraš dobro v obrambi, nimaš nobene šanse zmagati tudi ob zelo dobrem napadu. Barcelona mi kar deluje nekam utrujeno, brez prave energije, ideje v igri, predvsem v napadu, seveda. Obrambo bi se moralo igrati dobro. Vendar pa, kot lahko vidimo, igralci Olimpije izjemno uspešni v svojem napadu. No, Barcelona je zgubila dva zelo dobra igralca, Američana Godfreda in pa Ferrana Martineza, španskega centra. Galileja ni tako veliko pomenil kot ta dva dvometraša. Za nameček pa Karnišovas nocoj ni pokazal, ni upravičil svojega velikega slovesa in renomeja. Kot smo lahko prebrali, je tudi rahlo poškodovan. Na prejšnji tekmi v španskem prvenstvu ni igral proti Mursiji. To bosta verjetno dva prosta meta za Karnišovasa. Torej, znova uspešen teden slovenske klubske košarke, sinoči dve zmagi, Kovinotehna Savinska Polzela proti poljskemu tekmecu, Mariborska Bavaria Voltex proti Žalgirisu, torej dve lepi odmevni zmagi v evropskem pokalu. Nocoj zaenkrat izjemno uspešen, kvaliteten nastop košarkarjev smelta Olimpije. Trije igralci že s petimi osebnimi, oba nova igralca pri Barceloni, playmaker Jofresa in pa center Portoričan s španskim državljanstvom Ramon Rivas. Porto Rico, sjajna košarkarska vrsta, spomnim se denimo nekaterih tekovanj, seveda mnogi se še spominjate olimpijskega turnirja v Minhu leta 72, ko je, da tako rečem, drogirani Porto Rico premagal tudi favorizirano jugoslovansko reprezentanco takrat. No, Porto Rico pa je tudi kasneje na velikih turnirjih igral sjajno. Ortiz, da nimo, še vedno igra zelo vidno vlogo v evropski klubski košarki. Potem Rivas, pa še nekateri drugi igralci sjajno so igrali, da nimo, na svetovnem prvenstvu leta 90 v Argentini, ko so v najlepši tekmi turnirja komaj izgubili z Američani, za katere sta takrat igrala, da nimo, tudi Alonso Mourning in pa Kenny Anderson. To je bil 13. koš igralcev Barcelone v drugem polčasu, to se pravi res dobra obramba Olimpije, podobno kot na začetku v prvih 10 minutah prvega polčasa, takrat so dali 19 točk, sedaj je to že proti koncu 12. minute, še dobrih 8 minut do konca srečanja. Prekršek obrambe Barcelone, dva prosta meta. No, ta Ortiz igra zdaj pri solunskem Arisu. Ta podatek mi je prej zmanjkal, ko sem govoril o tem Portoričanu. V igri, ko ste lahko videli, bile Kaufman in pa Darren Henry. Razlika je 17 točk, če bo Kraljevič zdaj zadel, bo spet precej varnih 18, tako je. Torej, tekma se sjajno odvija, še 8 minut dobrih je do konca. No, pred to sezono je nastalo toliko sprememb v evropski klubski konkurenci, da pravzaprav še nimamo vseh podatkov urejenih o vseh teh prestopih. Seveda imamo podatke o teh prestopih, toda ponavadi smo te stvari lahko spremljali brez papirjev. Letos pa bo potrebno nekaj časa, da se nam bodo v spomin usedle vse te spremembe igralcev, ki so bile res neverjetno velikanske, seveda zaradi pravila, tako imenovanega Bosmanovega pravila, po katerem lahko igralci iz Evropske gospodarske skupnosti brez omejitev prestopajo in lahko jih igra tudi, na primer, 5 Špancev pri italijanskem klubu ali obratno. Hauptmann, razlika je 16 točk za ekipo smeta Olimpije. Treba bo zdržati teh nekaj minut in potem pripeljati v končnici, bom rekel, igro mirno, tistih 10 točk razlike že omogoča disciplinirano igro v napadu brez hitenja.
Tudi to zna zadeti Deron Henry. Izrazit koš igralec, kakršnega rabi ekipa Smeta Olimpije. Ponovno 18 točk razlike. Znova menjava Tušek, Jurković, Jurković iz igre. Hrvat s slovenskim državljanstvom, Jurković je šel na klop, v peterki zdaj dva Američana, en Dalmatinec in dva Slovenca. No, treba reči, da Smet Olimpija nikdar ni iskala izrazito dobrih tujcev, izrazito dobrih Američanov, deloma zato, ker so predragi, po drugi strani pa zato, da se ne zavira razvoja slovenskih košarkarjev oziroma olimpijnih košarkarjev, ki tvorijo tudi praktično slovensko reprezentanco. Lahko govorimo o disciplinirani igri, o idejah, to je ta povratna žoga, večkrat smo že omenili, to je princip treninga, takrat se meče z razdalje, vse te žoge se vračajo izpod koša, gre za seveda vrsto avtomatizmov in zaradi tega tudi višji odstotek, višja uspešnost pri metih. Koš Andres Jimenez, razlika je še vedno 16 točk. Ta rezultat govori o tem, da je nocoj Smet Olimpija zarazen boljši tekmec. Ja, prav to se hotel umeniti. S tako razliko, to je že blizu katastrofe, lahko govorimo o ne samo o izjemno navdihnjeni Olimpiji, marajo tudi o kvaliteti Olimpiji. No, za tiste, ki morda ne poznate najbolje novega sistema, tale informacija, Evropska liga, 24 ekip, 4 skupine s po 6 ekipami, vsaka ekipa odigra v skupini 10 tekem, 5 doma, 5 v gosteh, potem pa najmanj še 6 tekem v drugi fazi tekmovanja. Torej, košarkarji Smeta Olimpije bodo letos odigrali najmanj 8 tekem v dvorani Tivoli in 8 v gosteh. Naprej seveda so še možna srečanja, tudi odvisno je od uvrstitve. Tako igra Marka Tuška in pa Miliča, lahko govorimo že o izjemno mladi Olimpiji. Nosilci igre postajajo igralci stari okrog 20 let. In mislim, da je to tudi do precejšnje mere izjema v evropskem prostoru. No, prav ti mladi igralci pa prinašajo nepredvidljive poteze, niso prečitana knjiga, kot rečemo, še niso tako racionalni, kot so starejši igralci, vrsto potez napravijo, kot jih kasneje morda ne bodo več, več tvegajo, da se izkažejo in to je prednost teh mladih športnikov, pravzaprav prenekaterih športih. To ni značilno samo za šport, to je značilno tudi za vsakdanje življenje, mladost prinaša seveda vrsto prednosti, po drugi strani pa racionalno, bi rekel, zadržano odločanje, rutina na strani Dušana Kaufmana in recimo kakšnega starejšega igralca, drugi najstarejši po tej statistiki, Američan Deron Henry. To se pravi izjemno, izjemno mlada generacija, ki prihaja na ljubljansko igrišče pod Tivolije, to se pravi v Tivoli. Če se spomnite v profesionalni igri, v tej bratem finalu igralci na 30 let tiste odločilne vloge, tako malo primerjave, morda ni postrečene, vendar tudi v evropski košarki starejši igralci imajo ključne vloge, pravico do meta, rutina, skušnja. Še eno primerjavo sem imel v mislih v zvezi z ameriško košarko, NBA košarko, čeprav je še prezgodaj, ker se sezona komaj začela. V NBA košarki potem napravijo primerjavo po zmagah v NBA konkurenci med prejšnjo in sedanjo sezono. Kakor je Olimpija začela, če bi vzeli primerjavo v NBA košarki, sem prepričan, da bo napravila velik skok glede na lansko sezono, kar pa je seveda res izjemno prijetno spremljati oziroma prijetno presenečenje. To je, ko bi rekel, v prvi meri res zasluga trenerja Sagadina v tako kratkem času pripraviti moštvo do take kakovosti, ko se pravi psiho, fizične priprave, odločnosti, resnično razpoznavajo situacije na terenu. Še 5 minut in 15. Razlika je nekoliko zmanjšana.
na 14 točk. Torej zdaj je nekako tisto ključno obdobje za zmago v tem srečanju. Zdržati še 2-3 minute, potem je glede zmage vse odločeno. No, kot Ljubljančani zadevajo, smo lahko kar relativno mirni pred finišem tekme. Tako bom rekel, če bi v današnji tekmi zmagala Barcelona, bi bilo to po mojem mnenju zelo, zelo krivično. Kar malo nešportno. Seveda pa se marsikaj dogaja, čeprav danes ne verjamem, da bi lahko prišlo do recimo podobnega presenečenja. No, osebna napaka, Diaz nad Kaufmanom. To bomo verjetno lahko še enkrat ocenjevali. Diaz ima 3 osebne napake. Poglejmo zdaj, kaj se je dogajalo. Hauptmann. No, Diaz je šel na vse ali nič, napravi osebno napako. Dušan Hauptmann svojo mirno roko. Dule je eden redkih slovenskih igralcev ob izjemnem metu, ki ima tudi rešitev v položajih, situacijah ena na ena. To so vse tiste prvine, ki jih ameriški igralci morda smo malo nečasni s temi primerjavami, ampak jih izrazito obvladajo, ogromno trenirajo. Pri nas pa se dosti krat zgodi, da recimo pride do prekrška v napadu in pa podobnih dobrih situacij, ki niso najbolj pohvalne. No, Barcelona se ne more približati 74-56, ponovno je tistih magičnih 18 točk, najvišja razlika je bila 19 točk v tem srečanju. Darren Henry, Ariel McDonald, to sta Američana v dresu smeta Olimpije v tej sezoni. Arturas Karnišovas in Andrej Fetisov sta tujca pri Barceloni. Rivas ima špansko državljanstvo, Portoričan. Zanimivo, takole kratek pogled na statistiko, 11 točk, Karnišovasa samo 2 meta za 2-2 iz igre in pa pri tem 9-7 osebne napake. To se pravi, če gledamo, koliko krat je vrgo na koš, temi osebnimi 6-krat, 7-krat recimo. Če razmišljamo o tem, da celotno moštvo meče na koš, tam okrog 70-krat, to ni pretjerana vloga. No, tam so Hauptmana zaustavili, napravijo potem osebno napako. Hauptman pravi, če sem jaz napravil osebno, ali je Fernandez prej ni. Štiri minute 20 sekund do konca srečanja, 17 točk, velikih 17 točk razlike za Olimpijo in pa 2 prosta meta za igralca Barcelone. Tako po teh 16 minutah srečanje, če bi me nekdo vprašal, kako bi izbiral recimo, da se postavimo v to logo, pa da ne bi postavil tipe fanadijo, da bi lahko prva tekma, ki bi se ogledal, moram priznati, da bi se odločil za 6-7 igralcev domače ekipe in pa morda za kakšnega velikana in pa seveda Fetisova iz vrste nasprotnikov. Takole je Diaz napravil osebno nad McDonaldom. Seveda obe ekipi sta že davno izkoristili bonus 7 osebnih napak. Barcelona enostavno, tudi če bi bil pred nami še en polčas, nocoj ne bi mogla ujeti smeta Olimpije. 76-59. Začele se bodo zadnje 4 minute. Do teh 5 minutah 16 točk Barcelone, to se pravi več kot prej v 12. Ampak Olimpija še vedno izjemno uspešna proti napad. Razlika je ponovno 19 točk, torej najvišja prednost je znova dosežena, 19 točk. Takole je Ariel Donald šel prek sredine igrišča, prodrl pod koš Barcelone in dosegal 76. koš za smelt Olimpijo, njegovih 14 točk, Kamišovas.
Ne gre velikemu strelcu iz Litve, ki ima bronasto olimpijsko medaljo za ZDA in Jugoslavijo. Zdi se mi, da so igralci Barcelone še vedno brez prave ideje v napadu. Sodnika sta postri znala in pa dodatni prosti met za centra. 25-letnega Roberta Duenasa. Moram reči, da je zadovoljiv, seveda pa še kar bodo začele pestiti poškodbe. McDonald se je postavljal na pot Duenasu. 3 minute in pol do konca, time out v Tivoliju. Tako na hitro bi rekel, ki nešto v osebih napakah napadu na tem srečanju bi se v tem trenutku morda odločil tudi drugače. Razlika je tako velika, da tudi visoki gostje ne dvomijo več o zmagi smeta Olimpije. To je visoki Duenas, vidite 12 točk je že dosegal. Prej smo rekli za Kraljeviča, da ima koliko 26 let in je res postal izkušen center. Tudi Duenas ima še nekaj časa, čeprav ima več težav pravzaprav z gibanjem, visoke 218-219 cm. Toda ni neroden, ni neopreten. Daljši napad Olimpije, 8-7 sekund do konca napada, poskus meta in pa trije prosti meti za Dušana Kaufmana. No, razmišljal sem, ali je bilo iz črte ali ne. To je Xavi Fernandez. Seveda, ko smo spraševali katalonskega reporterja, kako se izgovarjajo imena španskih igralcev, nam je postregel vedno vsaj s dvema variantama, katalonsko in kastilsko, špansko pravzaprav varianto izgovarjave. Tu so nekatere razlike. Američan Henry, kateremu zmago Sagadin precej zaupa, ima 5 osebnih napad. V naslednjem kolu, četrto kolo, bo že to Asvel v Lyonu, v Villeurbanu, nasprotnik smeta Olimpije. Peto kolo, Split in tekma proti Kroaciji v Siguranje, ki jo je lani treniral Zmago Sagadin. Potem pa bo prišel v Tivoli evropski prvak Panathinaikos. Prosti, Jana, to je bila 30. točka igralcev Barcelone v drugem polčasu. Ljubljančani pa so jih v drugem polčasu dali 33 doslej. Prvi polčas 44-33. Tušek ima mirno roko. Malce je že popustila koncentracija pri tej veliki prednosti 14 točk. V trojkah je 6-1. 5 trojk smeta Olimpija v prvem polčasu, samo ena v drugem. Zdaj za konec naj pada še ena trojka, da bodo gledalci še bolj zadovoljni. Pa tudi vi, ki tekmo spremljate doma. Prepričan sem, da bo Dušan Kaufmann poskusil to napraviti. Da je seveda koga varno v rokah temnopol tega Američana. Janes Enel si prav poskušal. To je nov napad. Novih 30 sekund za domače moštvo. Ariel McDonald. Velika zmaga je torej tu. Priigrana, prigarana
v sjajnem spopadu proti Barceloni McDonald. Torej Ljubljančani zares želijo zadeto trojko še se odolžiti publiki za velikanski obisk, za veliko podporo v tem dvoboju z evropskim podprvakom, španskim prvakom zadnjih let Barcelono. Z ekipo, ki večkrat zasenči tudi slavni Real v španskem prvenstvu Jimenez. Odbita žoga do Marka Milića. Začela se bo zadnja minuta in vse je nared za veliko slavje. Gledalci vstajajo, tudi midva lam bova morala ostati, zato ne bova nič videla. McDonald, Tušek, Hauptmann. Škoda, da je bil tako daleč, da ni vrgel trojke. Še 4 sekunde do konca napada. No in to je Karnišovas, 77-65. Še dobre pol minute. Vsi v dvorani so na nogah. Sekunde zdaj odštevajo se na velikem semaforju do sjajne zmage smeta Olimpije. Ta bo nedvomno dvignila rejting ljubljanske košarkarske vrste in slovenske košarke, katere predstavnik je ekipa smeta Olimpije. Še 5 sekund. Hauptmann. In pa ostalo bo verjetno pri nas. Tu. 77-65. Kdo je najboljši igralec tekme? Marko Milić ali Roman, oziroma ali Marko Tušek? Ali kdo tretji? Jaz bi rekel, da ekipa moštva kot celota, resnično izjemna obramba, kolektiven napad in pa dobro vodenje skupin, pa seveda vsa ta priprava, treningi, vojni treningi v nedeljah, tudi o tem se govori, mislim, ne govori, dejansko ta, to moštvo bo zanimivo za Evropo. Ekipa smeta Olimpije je, kot vidite v številkah, nadigrala Barcelono v skoku, imela manj izgubljenih žog, imela boljši met. In zdaj le še pozdrav jedravcem v Tivoliju, ki že dolgo niso bili tako zadovoljni. Torej slovenska klubska košarka v tej sezoni ni za uspeh za uspehom, da bi bilo tako tudi v bodoče. Torej Barcelona poražena, do nog poražena, potolčena v ljubljanskem Tivoliju. Na koncu sicer 12 točk, toda med tekmo je bila razlika tudi 19 točk za smet Olimpijo. In tu so najboljši strelci na vrhu Marko Milić pred Karni.